Ne čakaj na maj ali ne čakaj na rally. Letos je bilo čakanje na prvo dirko državnega prvenstva v ralliju malo daljše kot ponavadi, v upanju, da bi se izognili morebitnemu snegu. In kot vidite, se je v prečudoviti Vipavski dolini letos to še kako izplačalo. Lepo zdrav, spoštovani gledalke in gledalci, ljubitelji avtošporta. Reportaže na Avtoportretu.si tako kot lani odpiramo v servisni coni v Ajdovščini. Tokrat pred garažo aktualnega državnega prvaka Marka Grossija, ki se je lani kot 13. dirkač v zgodovini Slovenije zapisal na to lestvico. Kako bo letos, bomo videli. Odpiramo namreč čisto nov list. Dirkači in posadki začenjajo z ničle in rahle spremembe pravil zagotavljajo, da bo letos sezona še malo bolj pestra. Od 7 dirk, ki jih bomo videli v tem letu, to so Vipavska dolina, Velenje, Železniki, Dolina zelenega zlata, Nova Gorica, Soška dolina in Idrija, bo za točkovanje državnega prvenstva štelo 6 najboljših rezultatov. Pa pestritev prinaša tudi dejstvo, da so letos kar 3 ralliji daljši od 119 km, za razliko od enega lani. Tam se bodo točke podeljevale s količnikom 1,5. Marko Grossi je v prejšnji sezoni izkoristil to prednost in v Novi Gorici odnesel 45 točk namesto 30. Tokrat bo še toliko bolj pomembno priti do cilja na teh dolgih dirkah. Sigurno se bomo borili, ja, je pa s temi koeficientom 1,5 je, mislim, da bo kar težava, no, težava. Veliko točk je v igri sami in treba bo končati relije, ne, pač ne pretiravati in ostati mirne glave, no. Upam, da bo sezona pestra, da bo uspešna za vse, da bodo zanimive borbe, zanimive dirke, jasno, za vse, za gledalce, za nas šoferje, da se bomo fajn imeli, da bo ena taka dobra klima, vzdušje in to je to. Grossi in Berlotova sta prvaka postala z 2 zmagama v konkurenci državnega prvenstva, Rok Turk in Blanka Kacin sta jih dosegla 5. Zanimivo, zadnji dirkač, ki je prejel največ točk za prvenstvo in ni Grossi ali Turk, je Claudio De Cecco na reliju Poreč oktobra 2019. Ta podatek bi težko kdo ogrozil. Na podlagi lanskih izidov bi za presenečenje lahko poskrbel Mark Škul, ki je bil z dirkalnikom razreda Rally 4 celo 3. v skupni razvrstitvi. Seveda cilja na obranitev naslova v diviziji 2, ponovno proti njegovemu prvemu zasledovalcu v lanski sezoni Janu Medvedu. Moram reči, da je bila vsem dolga pauza. Sicer smo probali čim prej začeti z dirkami v Avstriji, kjer smo tudi dobro zaključili. Zdaj pa ja, prva dirka za državno prvenstvo, ko mi čakamo, da speljamo, pa bomo pa videli, no. Upam, da bo konkurenca huda. Gremo po vrsti prvo tukaj v Ajdovščini. Ja, konkurenca bo sigurno huda. Mislim, da nas je 6-7 fantov, ki se lahko kar med top 3 vsak pripelje. Kar 105 posadk je v petek zvečer krenilo štartne črte v Ajdovščini na prvo hitrostno preizkušnjo po ulicah tega mesta. Super special si je znova ogledalo zelo veliko navijačev. Kot vedno so najprej na progo zapeljali dirkači z dna liste prijavljenih. Začnimo z rezultati prvega brzinca v konkurenci divizije 1. Skoraj presenetljivo sta za 2,2 sekunde Mitja Bratina in Aljaž Gec v Citroenu AX prehitela Jana Mrevleta in Manuela Šavlja. Zanj je to prvi rally v karieri. V diviziji 3 je najboljši čas dosegla naveza Robert Kresnik in Nives Cotič, ki sta lani zmagala v Žalcu. Manj kot sekundo za njima sta zaostala aktualna prvaka Vasja Miklavčič in Martin Černigoj. V konkurenci najhitrejših dirkalnikov, gnanih na prednji par koles, brez presenečenj. Za 2,5 sekunde sta bila Mark Škul in Uroša Cirk boljša od najbližjih zasledovalcev Kovačiča in Bobiča v Peugeotu 208 Rally 4. Tako kot lani v Vipavski dolini je Kovačič napadal drugo mesto v diviziji 2. Zelo napeto pa je bilo za zmago na super specialu. Avstrijec Daniel Mayer, zanj je to 3. dirka v Sloveniji, je za 4 desetinke zaostal za Grossijem, ki je na cesto krenil tik za njim. Še pol sekunde boljši čas pa je postavil Rok Turk. Uspelo se mu izpustiti tik pod mejo 3 minut. Sobotni del 130 km dolgega relija se je odprl s krogom 3 hitrostnih preizkušenj, Predmeja, Višnje in Manče. Najboljša trojica je nadaljevala formo prejšnjega dne, presenetil pa je Borut Bratina. Sploh prvič s Fordom Fiesto razreda R5, ki je bil po tem brzincu na 4. mestu. Odlično se je tukaj znašel tudi Martin Čendak s sovoznikom Jakobom Markežičem. Letos bo z Oplom Corso napadal sam vrh divizije 2, kar je potrdil z najboljšim časom na Predmeji. Vrstni red se je obrnil tako v prvi kot v 3. diviziji prvenstva. Jan Mrevlje je za desetinko prehitel zmagovalca HP Matjaža Vogriča, Jaka Valant pa je z izdatno prednostjo 15 sekund vodil pred Mihljevcem. Na 3. preizkušnji dirke je treba omeniti še Mitjo Klemenčiča. Spustil se je v boj za stopničke v razvrstitvi državnega prvenstva, prehitel je Bratino na HP Višnje. Po njem je razlika med vodilnim Turkom in drugim Grossijem znašala le 3,8 sekunde.
a nato je sledil kar 19 km dolg brzinc Manče, združeni Planina in Žablja od lani. Izkazalo se je, da smo prav tukaj videli odločilni trenutek dirke. Marko Grossi in Tara Berlot sta takole na začetnem delu zadela bankino in relja je bilo zanju konec. To je sploh prvi odstop za to posadko na dirki za državno prvenstvo. Bonus sta za to sezono torej že pokoristila. Zdaj je bil mladi 23-letni Daniel Mayer najbližji zasledovalec vodilnega Idrijčana, 25 sekund zadaj. Poleg tega odstopa smo bili priča še 12 drugim, med njimi tudi Robert Kresnik, ki je bil do tega trenutka drugi v tretji diviziji. Žal moramo o odstopih in nesrečah poročati tudi na predmeji drugič. Kar hudo nesrečo sta doživela Alan Žerjal in Jani Grča v Peugeotu 208, k sreči brez poškodb posadke. Nadaljujemo z bojem za tretje mesto na reliju, v katerem je po šesto brzincu prednjačil Mark Škulj. Kar 4 voznike, njega, Bratino, Klemenčiča in Čendaka so ločile le 3 sekunde in 2 desetinki. Do spremembe na mestih, ki prinašajo stopničke, je prišlo v diviziji 1. Matjaž Vogrič in Matej Kašbogar sta se v rumenem MG-ju držala na drugem mestu, a poškodovala zadnjo gumo. Domen Slejko, lanski prvak, in Rok Bazjak sta se tako premaknila mesto navzgor. Vodil je še vedno Mrevlje. Drugi prehod Manč je bil bolj miren kot prvi, a ne za Jako Valanta, vodilnega v diviziji 3, ki je podlegel tehničnim težavam in vodstvo predal posadki Domen Mihevc Pavel Rotar s prednostjo 10 sekund pred Miklavčičem. Še 3 hitrostne preizkušnje so ločile dirkače do cilja. Rok Turk in Blanka Kacin sta na predmeji vodstvo povečala že na minuto in 15 sekund pred avstrijsko-nemško navezo v Citroenu C3. Po predzadnjem brzincu je bila prednost Marka Škulja pred Klemenčičem na 3. mestu 6,6 sekunde. Čas je torej za končne rezultate 13. relija Vipavska dolina. Začenjamo z najmanj številčno divizijo 3. Le 4 posadke so prišle v cilj, na 3. mestu Kristjan Širok, 2 minuti 19 za zmagovalcem. Drugi je bil lanski prvak Vase Miklavčič, čigar zaostanek je znašal 26,6 sekunde, za zmagovalno posadko Domen Mihevc Pavel Rotar v Cliju. Za voljo odstopa Valanta in Kresnika sta sploh prvič prejela pokal za zmago v tej diviziji. Rok Bazjak in Hanna Vihtelič sta vse do zadnjega prehoda HP Manče držala 3. mesto v diviziji 1, a sta odstopila, kar je izkoristil Mitja Bratina. Daleč spredaj sta drugo mesto zasedla Domen in Klara Slejko, sezone pa bolje ne bi mogla začeti Jan Mrevlje in Manuel Šavli. Tudi za njiju je to premierna zmaga v svoji diviziji. 25 sekunde prednosti sta se dirkača v Hondi Civic še kako razveselila. Zadovoljuje tudi podatek, da je tekom dirke kar 5 posadk zmagala vsaj eno hitrostno preizkušnjo, kar potrjuje izjemno tekmovalnost te najpočasnejše divizije. Prav nič počasi pa ni šlo v drugi diviziji. Manj kot minuta je ločila najboljše 3. Jan Medved in Izidor Šaval sta dirko varno končala na najnižji stopnički. Potem, ko sta Martin Čendak in Jakob Markežič zaostajala za le dobre 3 sekunde na polovici relija, se je ta proti koncu le še povečal. Tempo aktualnega prvaka Marka Škulja z novim starim sovoznikom Urošem Ocvirkom je bil prehiter. Cel dan je nekako potekel kar hiter, pritiskali smo skozi vse brzince, tako da zadovoljni. Ja, vmes nas čaka še ena dirka v Belgiji, potem pa nadaljevanje državnega prvenstva, tako da se vidimo tam. Več kot pol minute je znašala razlika med prvo in drugo uvrščenim. Za 20-letnika je bilo to odlično rojstnodnevno darilo, zmag v diviziji 2 pa je nabral že kar 15 v svoji karieri. Škulj je bil v boju za 3. mesto v skupni razvrstitvi, kot že omenjeno pred zadnjim brzincem, dobrih 6 sekund pred posadko Mitja Klemenčič Viljo Šlaj. A dobra vožnja do Žabelj je prinesla preobrat in končno 3. mesto. Cel dan sva stopnjevala tempo, prva dirka letos po celi zimi. Pred zadnjim brzincem sva se odločala sigurno 3. mesto, ali razkerava drugo, sva se odločila, da razkerava in uspela nam je. Daniel Mayer in Alessandra Bauman sta peljala čisto v svojem tempu in z razliko več kot minute in pol v obe smeri varno pripeljala na cilj na drugem mestu. Zmago na vseh hitrostnih preizkušnjah pa se je sezona sanjsko začela za Roka Turka in Blanko Kacin, ki sta torej zmagovalca uvodnega slovenskega relija. Ja, sigurno je, bom rekel, občutke po letošnji Ajdovščini malo boljši kot po lanski. Zapuščamo, bom rekel, 100% skopičkom, kar je bil nekako tudi in želja in plan. Žal mi je Marko, da na vsenu, ker je pokazal čez zimo velik napredek in veselim se naprej sezone. Tukaj so končni rezultati.
Na Hapi Manči je prišlo še do zamenjave na 5. poziciji. Bratini je uspelo prehiteti Mađara Džarmatija. V najboljši deseterici so bili še Čendak, Medved, Zrinski in Pelhan. Podelile so se tudi prve točke za državno prvenstvo. V generalni razvrstitvi Turk vodi za 9 pred Klemenčičem in 14,5 točke pred Škuljem. S tem se torej končuje prva dirka letošnje sezone v reliju in tudi naša reportaža. Na družabnih omrežjih Autoportreta.si boste našli še veliko več podobnih vsebin, tudi prihodnje, ko se vam bomo že čez slabih 14 dni javili iz relija v Velenju. Do takrat pa uživajte, hvala za ogled in nasvidenje.